Po upokojitvi sem si rekla, da je treba nekaj početi. In sem se tako vključila v izobraževanje angleškega jezika. Potem sem šla v tečaj za šivanje raznih predmetov. Potem sem šla v tečaj za slikanje na svilo, tečaj slikanje na steklo, slikarski tečaj. Potem tudi z glino sem se ukvarjala. Potem sem se pa vključila tudi v razne študijske krožke, ki so obstajali tukaj na Ljudski univerzi. Jaz sem potem postala mentorica študijskega krožka Pragersko. Tam se z udeleženkami dogovarjamo temo, kakšno bomo v tistem študijskem krožku obravnavali. Predvsem imamo poudarek na tematiki dela naših babic. Skušamo ohranjati tisto, kar so nekoč počele naše babice. Tukaj preživljamo lepe urice, koristne urice, marsikaj se naučimo, tako da tukaj nam je lepo. V letošnjem letu sem se vključila tudi v akcijo, da bi pritegnili invalide, da bi ustvarili eno delavnico usposabljanja invalidov. To mi je dalo največ energije, ker vidiš ljudje, ko s tistimi zadnjimi napori, ko še izmorejo njihove roke, hočejo nekaj ustvariti. In to je nekaj najlepšega, kar ti lahko nekdo da. Ti si njim nekaj dal, oni pa dajo tebi. Ta je res pripravljena pomagati na vseh področjih in moram reči, da je res ona tista, ki si to nagrado zasluži. Danes lahko uporabljam internet, elektronsko pošto, imam tudi v računalniku svojo stran, ker imam shranjene vse svoje fotografije, vsem, kar počenjam. Mislim, da je prav, da se ne zapustimo, da skušamo vse noveditete, ki so čim prej usvojiti. Gre za en tak tipičen in vzoren primer, kako naj bi se odrasli učili. Torej, do tega, da poiščejo, kaj je tisto, kaj jih zanima, da se lotijo vsega, kar zmorejo in ko postanejo mojstri na nekem področju, to znanje z veseljem in užitkom prenesejo na druge. Lotevajo se tudi projektov, kot je prostovoljno delo, pomoč, sodelovanje. Dosti ljudi je takšnih, ko pravijo, nimam si kaj početi, dolg čas mi je, nimam se s kom pogovarjati, nimam kam iti. Jaz pa vedno rečem, vedno se kaj najde. Družite se, izmenjujte mnenja, prenašajte znanje drug na drugega. Ne se zapret v sebe, če ti nekaj znaš in nekomu daš, boš tudi nekaj nazaj dobil. To je moj moto.